lahko bomo nadaljevali. Zdaj prehajamo mogoče na teme, ki bodo vam bolj zanimive in sicer na sistem socialne varnosti v Republiki Sloveniji. Zakaj? Zaradi tega, ker bo to dejansko spada tudi vključenost v pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Ne, to so bila že prej vmes, je bilo ena vprašanje na to temo, bomo tudi zdaj v nadaljevanju se v bistvu o tem pogovorili. Torej, sistem socialne države, iz česa izhaja, spet iz ustave. Ustava je v skladu, Republika Slovenija je v skladu z drugim členom pravna in socialna država. Kaj je dejansko socialna varnost? To je neka zaščita, ki jo družba zagotavlja tistim šibkejšim članom družbe zaradi določenih okoliščin, namreč ti ne morejo sami tega storiti. Ne. Je odraz družbene solidarnosti v določenih primerih zaradi izpada dohodka oziroma povečanja stroškov v primeru bolezni, starosti, starševstva, tako naprej. Socialna država se razvije, oziroma ti sistemi niso tako, niso od nekdaj prisotni. Ti sistemi so se nekako razvili proti koncu 19. stoletja in sicer v okviru Bismarcka. Ne? Se pravi, on je tisti, ki je to nekako prvi začel počasi uvajati, torej do mogoče dobrih 150 let. Ne? Prej je bil glavni vir te socialne varnosti, katera celica? Kaj mislite? Družina. Točno tako. Pred tem je bil tisti, ki je poskrbel za socialno varnost, torej če je bil nekdo bolan ali pa zaradi starosti, njegova družina je poskrbela, da je bil nekako preskrbljen. Ne? Potem z razvojem industrije, tudi moderne države, se pa počasi začne razvijati sistem socialne varnosti. Kaj je vključeno v ta sistem? Gre za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, potem zdravstveno, pravi obvezno zdravstveno zavarovanje, tudi zavarovanje za primer brezposelnosti in pa starševsko varstvo. To so nekako te glavne kategorije, ki spadajo v sistem socialne varnosti. Država pa vzpostavlja tudi sistem socialnega varstva. To je pa denarna socialna pomoč, recimo. Kako se financira? Financira se v principu iz prispevkov. Torej, predvsem pokojninsko in invalidsko zdravstveno se financira nekako iz prispevkov. Je pa res, da velik del zagotavlja tudi država. Družinski prejemki, denarna socialna pomoč pa v celoti iz proračuna. Ne? Se pravi, gre, kot vidite, poleg sistema zavarovanj. Se pravi, ta sistem zavarovanj vas nekako spominja tudi na ostala zavarovanja, ki jih lahko sami sklenemo, zraven pa tudi velik dohodek iz proračuna. Kako uveljavljamo te pravice? Predpisan je poseben postopek. Torej, na prvi stopni je to postopek v okviru upravnega postopka. Rešujejo se te zadeve v odnosu do izvajalcev, se pravi pokojninsko in invalidsko spis, potem zdravstveno so večinoma kar izvajalci zdravstvenih storitev, kjer recimo uveljavljamo zdravila, potem nadomestilo in tako naprej. Potem primer brezposelnosti pri zavodu
in pa starševsko varstvo, ti prejemki pa prek centra za socialno delo. Ne? Se pravi, na prvi stopni je to tipično upravni postopek, se pravi, odloča nek izvajalec, nosilec oblasti do posameznika, ali izpolnjujemo pogoje za pridobitev posameznih pravic. Potem na drugi stopni pa imamo socialni spor. To so v okviru delovnih in socialnih sodišč, socialni oddelek, ki je samo eden v Ljubljani. Zavarovanja so obvezna, torej obvezno, ko se boste odločili za recimo samo zaposlitev, torej recimo, če odprete SP, se je potrebno prijaviti v socialna zavarovanja. Zaposlene v socialna zavarovanja prijavi delodajalec. Ne? Torej, če boste zaposlovali obvezno prek SPOT, to je posebna točka, in pa prek e-davko potem za oddajo obrazcev. Zdaj, a si pogledamo, kako to v praksi izgleda? Naredimo, no, potrebno. Jaz sem pripravila link, nisem pa vedela, če vas bo takole, se pravi, tole je... Se pravi, poseben portal, kjer je potrebno... Torej, to je slovenska poslovna točka, potem naslednji portal, ki bo zelo uporaben za vas, so pa e-davki. E-davki na isti način, lahko si tudi na telefone upišete, torej prek tega portala lahko urejate, tule imate vse, se pravi, prijavite se in potem lahko prek digitalnega potrdila lahko urejate oddajo prispevkov, ker morate vsako mesečno opravljati. Ne? Se pravi, prek teh dveh portalov v okviru upravljanja samostojne dejavnosti lahko uredite praktično vse. Tudi sicer vam pa ta certifikat zelo, zelo toplo priporočam. Zakaj? Zaradi tega, ker lahko ogromno stvari uredite prek... lahko ogromno stvari uredite nadaljavo in ni treba se fizično, se pravi, ni treba osebno biti prisotni. Takole. Zdaj pa gremo na pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Aha, dobro. Torej, osnova za pokojninsko in invalidsko zavarovanje je zakon. Zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, kje ga poiščete, če ga boste potrebovali? Uradni list. Ja, še kje druge? Kaj smo si, portal, ki smo ga prej predlagovali? Ne. Pravno-informacijski sistem Republike Slovenije. Torej, poglejte si ga na pravno-informacijskem sistemu, nosilec in organ, s katerim komunicirate, je Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Republike Slovenije. Katere so te pravice, se verjetno jih poznate, se pravi starostna, družinska pokojnina, potem vdovska, tole je v zvezi z zavarovanje za pokojninsko, invalidski del, pa so še določene druge ugodnosti, torej invalidska pokojnina, premestitev, delo s krajšim delovnim časom. Te pravice so lahko zelo uporabne tudi za vas in ta zahtevek, da bodi si delodajalec
bodi si tudi kot samozaposleni, ki ste sami sebi delodajalec. Ne? In oddati morate poseben zahtevek, to je, če pogledate tam, če smo imeli zdravstveno zavarovanje, imate tudi navedeno, da je elektronsko, tule piše, uveljavljen nadomestil prek e-pošte. Na spletni strani zavoda imate obrazec, ga izpolnite, podpišete, pošljete vam za vašega otroka in to obračuna. Obračuna pa po eni strani plačilo prispevkov in plača za vas prispevke za tisti teden, ko ste bili na bolniški, poleg tega pa vam tudi izplača nadomestilo na vaš račun. Se pravi, vi dobite dejansko plačano 80% svoje povprečne plače. Tako nekako. No. Zdaj, kako to Furs oziroma zavod računa, mislim, da gledajo za povprečje zadnjih 12 mesecev. In od tistega potem vam obračunajo, dobite direktno plačilo, krati pa vam plačajo tudi prispevke iz tega naslova. Tako da iz tega vidika, se pravi, ta del, če je mega, je relativno dobro poskrbljeno, ne? S tem, da je to omejeno, pri otrocih do 7 let je, mislim, da 20 dni za eno zadevo, pri starejših pa 7 ali 10 dni. No? Ampak načeloma za te običajne bolezni je to čisto dovolj. Ne? Je pa treba pri teh, se pravi, takoj, ko je nadomestilo izplačano v breme zavoda, paziti delo s krajšim delovnim časom. Druga oseba je upravičena samo do tiste razlike, plus mora biti na pot. Ne? Se pravi, če je oče recimo dela v Mariboru, mama je samo zaposlena 4 ure s krajšim delovnim časom, bo oče lahko uveljavil bolniško za tiste 4 ure, ko ona dela, plus zdaj Maribor, Celje, rečemo še kakšne 2 ure zraven. Ne? Definitivno pa ne za 8 ur. V nasprotnem primeru Zavod za zdravstveno zavarovanje te zadeve preverja in so potem regresni zahtevki. Ker tu gre za kršitev. Tako. Še kakšno vprašanje v tej zvezi ali pa kaj podobnega? Tako. Se pravi, to v zvezi z direktnim plačilom. A ja, mogoče še to. Če ste delodajalec, se pravi, če vi nekoga zaposlite, pa potem na enak način, kot sem zdaj opisala, ko samo zaposleni dobi plačilo, zahtevate povračilo tudi za svoje zaposlene, s tem, da pa pazite, če boste zaposlovali, pa morate vi delavcu na dan, ki je dogovorjen v pogodbi zaposlitvi, izplačati plačo. In, se pravi, vi mu izplačate, naknadno pa dobite potem tisti denar povrnjen od zavoda, če so seveda izpolnjeni pogoji. Tako. Gremo naprej za brezposelnost. Zavarovanje za primer brezposelnosti je spada v okvir oziroma izvajalec je Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje. Njihova naloga, kot dobro veste, ni zgolj to, s čimer se bomo mi pogovarjali, ne spravi denarno nadomestilo, ampak predvsem nekako skrb za trg dela, predvsem v smislu zaposlovanja, potem usposabljanja raznih programov, verjetnosti. Se pravi, tudi tole je eden od tistih, v katere vas vključujejo. Ko ste v fazi, če ste zaposleni in vam je uročena odpoved, pogodbe o zaposlitvi, se lahko prijavite v to evidenco iskalcev zaposlitve že v odpovednem roku. Včasih je bil to sicer tudi pogoj vezan na višino, zdaj so to malenkost omilili. Glavna pravica iz okvira tega zavarovanja je
seveda denarno nadomestilo za brezposelnost. Pogoji so, kako bi rekla, relativno strogi. Predvsem je vezano na čas vključenosti v zavarovanje, je pa vezano na, tudi na starost. Ne, vi ste vsi mlajši od 30 let, se mi zdi. Pri mlajših od 30 let je nekoliko ugodneje, ne, se pravi 6 mesecev v zadnjih 24 mesecih. Ne. More biti to vključeno, zdaj morate biti vključeni v zavarovanje, to pomeni, to ne pomeni zvezno, ne. Ampak v teh 24 mesecih mora obstajati, oziroma morate biti vključeni pol leta. Kasneje je to dvigneno in sicer na 10 mesecev, ne, se pravi po 30. letu. Drug pogoj, ki je ta ponavadi bolj ključen, je način prenehanja delovnega razmerja. Način, kako delovno razmerje preneha, je pomemben zaradi tega, ker je nekako tole zavarovanje krije zgolj primere, ko oseba ne izgubi zaposlitve po lastni volji ali krivdi. Ne? Pravi, tipični primeri bodo odpoved pogodbe, se pravi, prenehanje pogodbe o zaposlitvi za določen čas. Ne? Torej, pogodba o zaposlitvi, če je sklenjena za določen čas, po prenehanju njene veljavnosti dejansko avtomatsko izpolnite pogoje, s tem, da je ena, ko bi rekla, določba vendarle tudi v tej zvezi, ki bi jo bilo treba omeniti, ne? Če je nekomu po poteku te pogodbe ponujena nova pogodba, pa jo odkloni, vseeno ne bo upravičen do nadomestila. Ne? Se pravi, dejansko je to izraz tega, da ni prenehalo po volji ali krivdi. Ne? Zaradi, potem imamo pa, se pravi, krivda. Če je razlog za prenehanje pogodbe o zaposlitvi v sferi delavca, tudi ne bo izpolnil. S tem, da tukaj ne gre, če je pogodba o zaposlitvi odpovedana zaradi nesposobnosti. Ne? V takem primeru bo oseba stalno bo upravičena. Tudi ne, če gre za odpoved pogodbe s strani delavca. Izvolite. Ja, mene pa zanima tole, ne? V bistvu, če pač pogodba poteče, pa ti delodajalec ponudi novo, pa je ne sprejmeš, vse kak pa zavod zveda, je misli sprejel. Ja, to drži, ampak vseeno, če izve, tako, ja. Zdaj, sicer tudi večinoma mora to iti tudi potem za uradno ponudbo, uradno zavrnitev. To niso primeri, ko recimo delodajalec tako vpraša, ali bi še, jaz bi še imel zdaj za en mesec, a temo podpisati, če podaljša tole pogodbo za en mesec, pa vi rečete, ne, pač te razmere mi niso več všeč, nočem več tukaj dela. To ne gre na take situacije. To gre za situacijo, ko se vam formalno ponudi in jo vi tudi formalno zavrnete. Ne? Taki primeri so. Ne? Sej, ne vem, da bi v praksi, bolj so žal pogosti primeri, da ni tega podaljšanja. Ne? Tudi mogoče, zdaj, ko smo že bili pri teh pogodbah, vse veste, da je omejitev, kako dolgo lahko delate za določen čas. Ne? Potem se vam v bistvu avtomatsko pogodba mora, seveda se vam mora priznati delovno razmerje za nedoločen čas. Ne? Tako, če te ne predstavimo drugo delovno mesto. Zdaj to bo, tu gre večinoma za uvid zakona. Ne? Zdaj, če vas samo prestavijo na drugo delovno mesto, pa isto delo delate, potem ne. Ne? Če gre pa, zdaj, če, glede na to, da ste glih postavili mogoče še ta komentar, ne,
Zdaj, sodna praksa je na tem področju kar bogata, ne? In zelo je vzpostavljeno sploh v povezavi z pogodbo za določen čas omejitev. Torej, pogodba za določen čas je izjema in samo v točno določenih primerih je mogoče skleniti pogodbo za določen čas. Tudi, ko boste sami kot delodajalci, kdaj v prihodnosti, ne, morda, morate paziti, kdaj sklepate z določeno osebo pogodbo za določen čas. So recimo najbolj tipične so to seveda nadomeščanja porodniških. Ne. Če nekdo gre eno leto zapusti, da se osebo dobi, ki namesto tistega dela. Ne. In tudi potem, če v mestnem času recimo gre ena druga oseba na starševsko varstvo, njo nadomesti. Takoj, ko gre za obik zakona, ko dejansko se v bistvu samo na nek način skuša osebo ohraniti v podjetju, ampak ne, da bi ostala za določen čas, pa tudi ne podjetje, to so tudi javni sektor je tukaj včasih še hujši kot zasebni. Ne? Potem je pa tu obit in lahko sodišče ugotovi dejansko, da obstaja delovno razmerje za nedoločen čas. S tem, da je tudi, se kot veste, pogodbe o zaposlitvi za določen čas imajo zdaj tudi za že dolgo tudi odpravnina, obvezna. Tako da tudi z tega vidika je pa res, da je predviden poseben postopek, ne, kar je pa bistvena razlika, pogodba o zaposlitvi za določen, nedoločen čas, način prenehanja. Ne. Način prenehanja pogodbe za določen čas je enostaven, poteče in zadeva je zaključena. Ne. Če je pa pogodba za nedoločen čas, pa mora delodajalec izkazati razloge. Ne. Se pravi, bodi si upad poslovne dejavnosti, razlogi nesposobnosti ali kaj podobnega. Tako. Še kak komentar? Lahko da se nekaj vprašam. Pač, kak je pa tle, SP pa, ne vem, pač, če pride do... Pogoji? Si lahko v kakšnem primeru? Pač ja, lahko. Ni, se pravi, isti kriterij, da ni prenehalo po vaši volji ali krivdi. Ne? Se pravi, izpad, pokaže se upad prihodkov, ni poslovno vzdržno več poslovanje. V tem smislu, s tem, da je v tem delu potrebno nekoliko bolj dokazati. Ne? Se pravi, ni zdaj tako, kot je v... Čeprav veste, tudi vi lahko sami sebe zaposlite na SP. Ni potrebno, da ste izključno samozaposleni. Ne? Lahko tudi zaposlite nekoga. Potem imate tudi zaposlitve, recimo lahko tudi ustanovite kako drugo firmo. Ne? In ko gre, se pravi, samozaposlitev, z tega vidika, pa tudi sicer je praktična za, kako bi rekla, določene tipe dejavnosti. No? Res, ko nekdo samostojno, neodvisno opravlja neko delo, ko mu je nadzor nad časom zelo pomemben in predvsem, ko je še sam. Takoj, ko je pa nekoliko več ljudi, ali pa sploh, ko je večje poslovanje. Ne? Ker, a veste, SP odgovarja z vsem svojim založenjem. Pač, je treba, ne vem, v tem primeru iti v osebni stečaj tudi? Ja, tudi lahko. Ja. Samostojni podjetnik odgovarja za vse, se pravi, za vse dolgove z vsem svojim premoženjem, ker je fizična oseba še vedno. Ne. To ni gospodar, SP ni gospodarska družba. In bolj pogosto, ko je sploh poslovanje obsežne, še se odločajo za ustanovitev ena osebne delo, ne, družba z omejeno odgovornostjo in se potem tam zaposlijo sami sebe. Potem je pa tudi pač delovno razmerje prenehalo, recimo ukinitev družbe in izpolnite pogoje. Ni prenehalo pogoje ali krivdi. Je pa res, da takoj, da tukaj je vendarle ista oseba v zadju in je potrebno izkazati, predvsem gre tukaj na poslovanje. Ne? To je
ena taka zadeva, ki je zelo pomembna. Tako, gremo zdaj naprej. Še kak komentar? V zvezi z, se pravi, čas prejemanja, odvisno od trajanja zaposlitve oziroma vključenosti v zavarovanje. Tule za mlajše od 30 let, za vas je posebnost, ne? Se pravi, 2 meseca, če izpolnjujete teh vsaj 6 mesecev. Ne? Za ostale 3 mesece, če se pravi od 10 mesecev do 5 let, tudi mlajši od 30 let, ne? Če ste 10 mesecev, pridete potem tukaj, ne? Pod to kategorijo. In pa 6 mesecev, če ste zavarovani od 5 do 15 let. Ne? Zdaj tukaj verjetno še niste. Potem naprej, naprej nisem dajala, ker predvidevam, da ni relevantno. Ne? Ampak se potem v bistvu s starostjo, se pravi, daljša ko je vključenost, daljši je čas prejemanja tega nadomestila. Je pa pomembno, ne? Da ko vi pravico izkoristite, startate iz nule. Ne? Se pravi, vključeni ste 6 mesecev, za 2 meseca ste lahko na zavodu, potem morate se za 6 mesecev spet zaposliti, če ste mlajši še od 30, potem spet 2 meseca. Ne? Tisto, kar je bilo prej, se vam ne upošteva. Ne? In tudi, če ste recimo zavarovani 4 leta, pa 11 mesecev, vam pripada 3 mesece. Potem ste to izkoristili in startate od začetka. Ne? Je res, da je potem pri določeni starosti, mislim, da nad 55 let oziroma 35 let delovne dobe, je to ugodneje rešeno, ne, za tiste osebe se vsakič, ko se obračuna, šteje od, se pravi, upošteva celotno obdobje. Ne. Tako da v tistih primerih je drugače. Je pa tudi še ena druga ugodnost, ne, se pravi, ko, če ste recimo 3 mesece zavarovani, mislim, da imate 3 mesece pravilo do nadomestila, pravico do nadomestila, potem pa se vključite, potem pa dobite zaposlitev, recimo po mesecu ali pa po 2 mesecih. Ne? Lahko potem, tako, tist mesec vam ostane in lahko potem, ko se vključi, ko recimo zgubite to zaposlitev, izkoristite tist mesec in vam potem v bistvu to, kar ste vmes pridelali te zavarovalne dobe, se vam bo upoštevalo pri naslednji. Ne? Pravi, to je možno, sicer je pa tako, da ko se to enkrat izkoristi, ne morete več ponovno izkoriščati. Ne? Potem višina nadomestila. Spet, tu smo spet pri tisti zgodbi, o kateri smo se prej pogovarjali. Ne? Se pravi, pomembno je pomembna je višina prispevka, višina, od katere so bili plačani prispevki. Ne? In tudi manjša se. Torej, prve 3 mesece 80%, kasneje 60%, po enem letu pa 50%. Ne? Zdaj, po enem letu bo seveda za starejše generacije. Ne? Torej, 80% tistega, od česar so bili plačani prispevki, gleda pa se obdobje 8 mesecev oziroma 5 mesecev za mlajše od 30 let. Ne? Zaradi tega, ker imamo tukaj 6 mesecev pri tej, se pravi, pri na 30 let pa nekoliko daljše obdobje. Tako da tudi z tega vidika smo zdaj spet nazaj pri tistem vprašanju, ki smo se na začetku pogovarjali, ne, da je vendarle iz teh vidikov zelo pomembno, da so se pravi, vključenost v zavarovanje na podlagi vodi si pogodbe o zaposlitvi ali pa
opravljanja samostojne dejavnosti, ampak na osnovi primerne višine plačanih prispevkov. Ne. Veliko, jaz imam tudi recimo veliko znancev, prijateljev, ki se večinoma, ko se odločijo za opravljanje samostojne dejavnosti ali pa dostkrat sploh recimo gostinstvo je zdaj eno tako področje, kjer zaposlene v bistvu sploh po koroni silijo v opravljanje v bistvu storitvene dejavnosti, ampak da kuhajo oziroma strežejo samo za njih. Ne? In potem takoj si preračunajo, ja, zdaj ne vem, recimo dobim 1000 evrov, od tega bom plačil minimalne prispevke, ali pa ne vem, včasih tudi eni z višjimi zneski, ne? Ampak zavedati se je pa treba, da če plačamo samo minimalne prispevke, bo potem tudi pravice samo minimalne. Ne? Tako da o SP je, spravi, samo zaposlitev je z tega vidika lahko zelo nevarna, če si ne uračunate tudi tega, se pravi, prispevkov, bolniške, dopusta in tako naprej. Ne. Zaradi tega so te zaposlitve, jaz moram tudi reči, da se iz, v praksi veliko krat srečujem z takšnimi vprašanji ocene ali ja ali ne. In res bodite previdni, te prihodki so zelo varljivi. Ne. Računajte, da bi, da tudi recimo, če vas delodajalec sili v tako obliko zaposlitve, to verjetno zato, ker je njemu ugodnejše. To je tista osnovna. Ne. So primerne oblike samozaposlitve absolutno za recimo kakšne te storitvene dejavnosti izva, ne vem, recimo šivanja, to je precej primerov, ko so punce zelo uspešno postavile svoja podjetja ali pa kakšni drugi izdelki, ker gre res za neko do kreativno delo, dodatno dejavnost ali pa tudi recimo kar je risanje karikatur in tako naprej, ne? Ker ima nekdo res tisto dodano vrednost in si lahko potem sam usmeri čas, sam usmerja dejavnost, ampak pazite, prispevki so zelo pomembni, ne? In upoštevajte, da se vsi se zavedamo, da je včasih boljše imeti danes 100 evrov, ker ne vemo, kaj bo v prihodnosti, ne? Ampak to je lahko zgolj neko prehodno obdobje, ne? Ker so tudi primeri, ko pride pol do kakih nesreč pa tako naprej in je potem lahko res hud problem. Ne? In potem želiš rešiti tisto situacijo s kakšnih, se pravi, za kakšno invalidsko upokojitev ali pa kaj tako enostavno ne gre, ker je vključenost premalo. Ne? Jaz vam lahko iz svojih osebnih izkušenj povem, da imam recimo primer ene gospe, ki enostavno ni sposobna za delo, je pa bila vključena v ta socialna zavarovanja tako malo časa, da ne izpolnjuje tistega osnovnega pogoja, ki je sicer določen, da je potrebno biti tretjino obdobja, ne vem, 25. leta do takrat, ko daš vlogo. Ne? In izmanjka, ne, mislim, da 3-4 mesece. Ne? Gospa je ves čas delala, ampak je dobivala plačilo na roko. Ne? Tako da temu se poskuste izogniti. Ne? Povejte, če vas še kaj zanima iz te, kak komentar, ima kdo kako izkušnjo. Vidim sicer, da tule kar kimate. Meni je zelo žal, da smo nekako kot družba v tej fazi, da se to zelo sili v te tak tip zaposlitev tistih, ki si tega ne želijo, pa ne opravljajo tipa dela, ki je temu namenjen. Ne? Absolutno drži, da smo sploh Slovenci zelo že po naravi nagnjeni k temu, da smo samostojni podjetniki. Ne? Tako da ni nujno, da je to tako slabo, ampak ko se odločate, pazite se pravi te faktorje. Ne? In preračunajte si, da plačujete vsaj na nek dolgi rok prispevke, od katerih, če jih date potem na 60%, boste zadovoljni s pokojnino.
Plus, uračunajte si tudi pri svojih storitvah še dopust. Ne? Se pravi, ne računajte si v smislu, vse, če dobim 10 evrov na uro, pa delam 10 ur na dan, je to, ali pa lahko delam 12 ur, je to 120 evrov. Ja, po zakonu o delovnih razmerih lahko delate 8 ur na dan, oziroma največ 2 naduri. Tako da, plus dopust, načeloma en mesec na leto si nekako, če boste zaposlovali, morate računati, da osebe en mesec ne bo in tudi v tem smislu, ko sebe zaposlite, si dajte en mesec, da boste prišli k sebi, drugače potem na dolgi rok trpi zdravje in ne boste sposobni tega obvladovati. Ne? Tako. Ok, zdaj smo malo zašli. Aha, še mogoče pri višini nadomestila je omejitev. Torej, nadomestilo za brezposelnost ima dve korekciji. Ne? Tu se zdaj prvič s tem srečamo. Korekcija, nekako rekli smo, socialna zavarovanja izhajajo iz družbene solidarnosti. Ne? In družbena solidarnost nekako omogoči v tem primeru preživetje, je pa navzgor omejena iz tega razloga. Ne? Torej, več kot ta določen znesek bruto ne more biti to nadomestilo. Torej, tudi če ste imeli osebni, recimo, da so bili plačani prispevki do ne vem kakega visokega zneska, ne boste vse dobili. Se pa upošteva potem seveda pri tem, ne? Da, pri procentu. Ne? Če ima recimo nekdo bruto plačo, recimo, 2000 evrov, potem se bo bruto plača 80% bo 1600, ne? Ampak on ne bo dobil prve 3 mesece teh 1600, ampak koliko je navzgor omejeno. Ampak tudi potem, recimo po enem letu, ko je samo 50% od tega, bo še zmeri dobil ta velikega. Ne? Hkrati je omejitev tudi na spodnjem delu, se pravi tudi za minimalno plačo bo 530 evrov bruto. Ne? Zdaj, zakaj je ta omejitev? Veste, da lahko nekdo tudi na bolniški preden gre na zavod, pa tako naprej. Ne? Tako da, ampak to je bruto znesek, ne? Neto znesek je pa še nekoliko nižji. Tako. Gremo naprej. Kak komentar? Ne. Kolešče. Evo. Še dve skupini imamo zavarovan in sicer starševsko varstvo ter socialno varstvo. Zakaj tukaj ni navedeno izredno zavarovanje? Zaradi tega, ker za starševsko varstvo se sicer preplačujejo prispevki in tudi, če pogledate na svojo plačilno listo ali pa če ste kdaj oddajali prispevke, boste videli, tam je posebna kategorija, ampak večino sredstev za ta tip gre vendarle iz državnega proračuna. Ne? Starševsko varstvo ureja Zakon o starševskem varstvu in družinskih prejemkih, ne, predvsem gre tukaj za pravice starševskega dopusta, starševskega nadomestila. Tudi osebe, ki so samozaposlene, imajo to pravico. Torej, to velikokrat so ta vprašanja, ne. S tem, da spet pri višini smo pri prispevku. Ne? Torej, pogoji je vključenost na dan nastopa tega dopusta, višina pa se potem preračuna glede na plačane prispevke, seveda glede na višino prihodkov, v kateri so bili plačani prispevki, oziroma če za kak mesec ni, vzamejo neko drugo nižjo osnovo. Ne? Zdaj, glede na to, da časa imamo še kar dovolj,
bi vendarle tukaj še nekaj povedala, ne, v zvezi z starševskim dopustom. Sicer, ja, imamo tudi enega moškega predstavnika, tudi, se pravi, zdaj nimamo več od udeležencev, mislim. Nimamo več, se pravi, porodniška je nek tak laični izraz, ne. Zdaj govorimo o materinskem pa starševskem dopustu. Najprej je materinski dopust, ki traja 105 dni. To lahko samo mame koristijo, ne? Koristimo. Očetje imajo v tem času, oziroma ni vezano samo na ta čas v celoti, očetovski dopust. Ne? Ta je vezan na eno pa drugo osebo. In samo izjemoma lahko materinski dopust izkoristi kdo drug. Tudi oče v zelo izjemnih primerih. Ne? To je 105 dni. Nadaljno do 365 dni je pa potem starševski dopust. In starševski dopust koristi ta oba dva. Zdaj, zakon je tukaj naredil prestop, mogoče v poudarjanje vloge tudi očetov, kar je absolutno pozitivno. Ne? In obveza je, da starša po poteku, ali pa lahko tudi že prej, materinskega dopusta skleneta dogovor. Ne? In to je mogoče lahko relevantno tudi za tiste ženske oziroma bodoče mame, ki se odpravljajo na svojo poslovno pot, ne vi veste, da podjetja za eno leto težko zapreta, ne? Ker je potem potrebno bolj kot ne začeti na novo. Ne? In ravno v tem delu je nek, kako bi rekla, neka možnost, da se po eni strani očeti vključijo, oziroma da se tudi mame nekako, da ostanemo nekako upete v ta poslovni del. To je seveda dvorezen meč. Ne? Tisti, ki imate otroke, veste, kako je izvedljivo iti delati po 3 mesecih, ne? Ko se rodijo. Ampak ne glede na to, zakaj to razlagam, starševski dopust je dogovor. Ne? In starševski dopust, to redko kdo ve, lahko koristite na zelo različne načine. Torej, izhodiščno vsi nekako se zavedamo, ali pa se zavedate tega, da se lahko ta dopust koristi, ne vem, v smislu 3 mesece eden, pa potem 2 meseca drug, pa spet 3 mesece, tudi to. Lahko pa tudi deljeno po urah, ne. Recimo vsak dan 4 ure oče in 4 ure mama. Lahko, to seveda v prvih mesecih ni izvedljivo, ne, ampak v zadnjih mesecih pa mogoče je, ne. Sploh z vidika, tudi morate se zavedati, da če upravljate samostojno poslovno dejavnost, ko ste na starševskem dopustu, ne smete delati, ne smete izdajati računov. Ne? To je zelo pomembno. Ne? In v tem smislu je to lahko nek lažji prehod v redno upravljanje dejavnosti. Ne? In pa seveda tudi, ne glede na to, zelo pomembno, tudi večji poudarek na vlogi po udeležbi očetov. Torej, starševsko nadomestilo, aha, pa še to je, starševsko, ta čas se lahko uporabi, se pravi, ni nujno, da se celota uporabi v tem prvem letu oziroma 11 mesecih otrokovega življenja, ne, lahko tudi kasneje. Potem pravica do dela s krajšim delovnim časom zaradi starševstva. To je tudi pravica, ki izhaja iz te iste skupine, spet večji del se krije iz proračuna. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da lahko tisti, ki skrbi za otroka, dela 4 ure, najmanj, lahko 5, 6, 7 ali 8, in za preostali del mu prispevke krije država, samo prispevke, ne. To pomeni, da čeprav ste vključeni v zavarovanje
se pravi, sami si plačujete kot za 4 ure, ko smo se prej pogovarjali o tistih, da je treba prek e-davkov dati prispevke, ne? Tamo date za 4 ure, za ostale 4 ure pa vas prijavi v zavarovanje Center za socialno delo in vam od tistega tudi obračuna prispevke, ne dobite pa plače. Ne? Se pravi, tukaj samo prispevki. Je pa zdaj bila tudi sprememba zakonodaje v korist nekako tega, da bi se več oseb tega posluževalo. Včasih so se plačali prispevki od minimalne plače. Ne? Zdaj se plačajo od povprečja, od povprečnih plač za zadnjih 12 mesecev. Ne? Tako da tudi, zdaj smo spet tam, ne, da je dobro pa pomembno, od katere višine si plačate prispevke. Sploh je to pomembno za ženske. Ne? Če se odločite, da boste imele otroke, je dobro, da kako leto prej začnete zadnji čas plačevati relativno normalno visoke prispevke, zaradi tega, ker so to potem kar šoki, ki pride izračun porodniške. No? Tako da tu je sicer, tako kot sem že večkrat rekla, dobro, da ima človek mogoče sedaj, v tem trenutku malenkost več denarja, ampak je pa treba razmišljati tudi za vnaprej. Še čas, se pravi, do dopolnjenega tretjega leta otroka se lahko to koristi, pri tem, da če sta dva otroka, pa nekoliko dalj časa. Ne? Zdaj, veljalo je do konca prvega razreda osnovne šole, če se pravi najmlajšega, s tem, da je zdaj pa ne me držati za besedo, ali je že sprejeto, ali je pa v fazi sprejemanja, da bo še malenkost podaljšano. Je pa tudi omejitev, da lahko, se pravi, ne more en od staršev celotnega obdobja izkoristiti. Ne? Se pravi, eno leto mora izkoristiti nekdo drug, oziroma da en od staršev ne koristi. Ne? Se pravi, to sploh za ta dovoljalno obdobje zelo dobro, ne? Tam nekje do 3-4 let otroka, je pa, kot sem že prej tudi omenila, treba paziti pri bolniških odsotnostih. Ne? Bolniške odsotnosti v primeru, da nekdo dela s krajšim delovnim časom, ne more druga oseba v celoti. Ne? Sicer zdaj sploh v zdravstvenem domu Celje to, kar opozarjajo, ponekod pa niti ne. Ne. Zavod ima, prav Zavod za zdravstveno zavarovanje ima vpogled v te podatke in lahko hitro ugotovi, če kdo ne, se pravi, da dela, prav nekdo, ki uveljavlja za 8 ur, njegov partner dela s krajšnjim delovnim časom. Ne. Je pa paziti tukaj prevoz, tudi to se še nekako lahko uveljavi. Tako, kako vprašanje glede starševskega varstva? Kakva je izkušnja, težava. Zdaj, če smo glede na to, da bolj malo sprašujete, no, pa bi še eno stvar vas opozorila v zvezi z starševskim varstvom. Ko urejate vprašanje očetovstva, ne, dejansko velika večina sploh mlajših ne sklepa zakonskih zvez. Ne? To pomeni, da je potrebno vprašanje očetovstva urediti posebej. To greste na Center za socialno delo in tam uredite s posebnim zapisnikom. Oba dva se morata s tem strinjati. Ne? To poznate. Kar pa mogoče tudi na določenih centrih za socialno delo premalo uspodbujajo oziroma celo odvračajo od tega, ne čakati predolgo. Se pravi, zavedati se morate, da za vse zdravstvene storitve, za vsakršno urejanje oziroma za vzpostavitev odnosa med otrokom in očetom, da tega do podpisa zapisnika ni.
Torej, če vi velikokrat nekako pridejo na vodila, boste to uredili naknadno po rojstvu. Ja, to se da naknadno uredi. Ampak, če pride do kakih težav, se morate zavedati, da imajo v bistvu vaši starši, ne se pravi starši od matere, več pravic v odnosu do otroka kot pa njegov oče. Tako da to je treba paziti in te zadeve vam res dajte urediti raje prej kot pa kasneje, zaradi tega, ker so že bili v tujini primeri, da je bila potem težava in z dokazovanjem očetovstva in z odločanjem o določenih posegih, pravicah in tako naprej. Ne. Tako da to sicer neposredno se ne nanaša, ampak se včasih tukaj pojavi problem. Tako, potem gremo naprej še na eno temo, zadnjo, socialno varstvo. Socialno varstvo je v spravi, ostajamo še v okviru centra za socialno delo. Dopolnilni del, torej v okviru te mreže socialne varnosti je čisto kot dodatno, če v bistvu vse ostala zavarovanja nekako odpovejo, imamo pa potem še denarno socialno pomoč. Ne. Se pravi, nekako veliko krat sicer vidite v medijih negativen pristop do tega vprašanja, ne, predvsem povezava denarna socialna pomoč, minimalna plača. Ne. Minimalna plača je res mala, ampak ni problem v tem, se pravi, denarna socialna pomoč je včasih velika, sploh v primerjavi z minimalno plačo, ampak nekako sodobna država ali pa nekako družba smo sprejeli v konsens, dogovor, da je potrebno preživeti vseh. Ne. In v tem okviru je denarna socialna pomoč zelo pomembna obraz socialne države. Pogoji, kdaj jo kdo lahko dobi, so ostro določeni. Ne. Sicer je res, da določene osebe znajo zelo dobro vjugati med temi pravicami, ampak kakorkoli, to je ena od pravic, ki tudi lahko pripada tudi vam, kot glede na to, da ste v fazi, ko verjetno še nimate toliko premoženja. Ne? Ker se, se pravi, sploh v obdobju po opravljeni fakulteti pred zaposlitvijo, nima oseba ponovati veliko premoženja, je že verjetno svoja pač samostojna družina, starši niso več dolžni preživljati in lahko izpolnjujete pogoje tudi za denarno socialno pomoč. Ne. Poleg tega iz okvirov socialne varnosti so mogoče še pravice, ki jih ki nekako tako bi jih omenila, otroški dodatek, sofinanciranje plačila vrtca, tudi na drugi strani imate sofinanciranje domov upokojencev, ne, to sicer za vas še ni, ampak mogoče za kakšne družinske člane, veliko krat tega ne poznajo. In pa v okviru centrov za socialno delo imamo tudi, so tudi druge storitvene usluge v smislu prve socialne pomoči, se pravi svetovanje za družino, to ni zdaj samo, res je sicer, da v okviru, kako bi rekla, zaposlitve pa tega imate vi, je bolj usposobljen svetovalec na zavodu za zaposlovanje. Ne? Je pa v določenih primerih tudi center za socialno delo lahko naslov za takšne zadeve, sicer večinoma se na njih obrnejo ljudje bolj v primeru težav. Ne. Poleg tega, če gremo zdaj pa izven, še mogoče par minut, če se nekako ustavimo še na tem svetovanju, tudi v okviru Ljudske univerze v Celju imate možnost svetovanja za brezposelne karierne kotičke, ogromno raznih delavnic, vsega, kamor se lahko obrnete in vas tudi usmerijo v, tudi v končni fazi v pravice na tej, te pravice, o kateri smo se pogovarjali. Potem pa sem vam tule
omenila, za tole imate še napisano brezplačno pravno pomoč, to tudi spada v okvir dejansko nekakve te širšega socialnega varstva in pa oprostitev plačila sodnih taks. Ne? Zdaj, če se vrnemo nazaj na vprašanje sodnega varstva. Ne? Sodno varstvo žal v, kako bi rekla, govorimo ves čas o pravici do pritožbe, kako pomembna je obrazložitev, kaj vse vam sodno varstvo nudi, ne? Ampak v končni fazi brez plačila sodne takse v večini primerov ne boste prišli nikamor. Ne? Enako tudi zelo težko se oseba sama loti tožbe in jo ustrezno pripravi, se ustrezno zastopa. Ne? Zatemu je namenjena brezplačna pravna pomoč. Oba ta dva instituta sta zelo pomembna v okviru dostopa do sodišč in sodnega varstva. Sicer v delovnih zadevah, pa v socialnih zadevah sodne takse za delavca oziroma za stranko, se pravi za tistega, ki želi določeno zdravstveno storitev, ni. Prav je pa zelo dobro še vedno poznati možnost brezplačne pravne pomoči. To urejate na okrožnem sodišču, morate pa definirati zadevo, tako da boljše je, da se v takem primeru vrnete neposredno na odvetnika in potem to uredite prek njega. Dejansko to pomeni, da vam država plača odvetnika. Tako. Kako vprašanje? Komentar? Karkoli? Lahko tudi iz druge teme, to, glede na to, kar smo se prej pogovarjali o podjemnih avtorskih, imate mogoče še kak komentar glede tega? Zanima me tudi, če delaš preko spleta, ne? Uh-huh. Če častne zaslužke, ali se SP za to? Zdaj, delate prek spleta, zdaj, tako bom rekla, odvisno, kaj počnete, ampak opravljanje plačane dejavnosti kjerkoli, ali prek spleta, ali v živo, če je to opravljanje, če gre za plačano delo, je treba to opravljati na neki podlagi. Ne? Se pravi, bodi si, da to opravljate prek SP-ja, ali da, ne vem, lahko seveda vi, če prodate eno stvar, ne, to ni dejavnost. Ne. Prodaja rabljene stvari, tudi če je, ne vem, če so dve ali tri, to ni dejavnost. Ne. Če je pa tega več, je pa to že lahko opravljanje dejavnosti in v takem primeru je potrebno seveda prijaviti, odpreti dejavnost in drugače potem v bistvu zapadete pod ta zakon o preprečevanju dela na črno. Ne. Tako da to je treba biti previden, ker tudi inšpekcija tukaj ni tako neodzivna pa neaktivna. No. Tako da tudi preverja, zdaj res je sicer, da no, recimo vem za en primer, da so tudi inšpektori naročili na tako storitev ali pa en izdelek kupil, pa potem je oseba dobila globo, ker ni izdala računa. Ne. Tako da to težko se boste izognali in samo zato, ker delate prek spleta, ali pa če nekdo, ne rečem vi, ne. Ampak če bi teoretično nekdo prek spleta delal, to ni faktor. Ne. Malo še imamo, sicer. Potem pa mogoče vas še enkrat vzpodbudim, da morda do naslednjič preberete tole. Zdaj toliko časa nimamo, da bi se bolj podrobno začeli ukvarjati s tem. Tole je sicer bolj za razmislek,
Pa da nekako tudi zdaj, ko smo bili v fazi COVID-a, omejitev, se je zelo odprlo to filozofsko vprašanje, ne, kaj nam lahko država zapove, česa nam ne more, in na to temo se mi zdi, da je tole super. Pa lahko potem še za naslednjič kako besedo tudi na to rečemo. Drugače pa naslednji teden planiram, da vam pripravim nekaj več o načinu opravljanja dejavnosti, potem tudi, se pravi, zaposlitve, katere možnosti so še izven zaposlitve, se pravi, od samostojnih podjetnikov, dodatne dejavnosti, če ima mogoče katero od staršev kmetijo, ali pa kakšne take zadeve, ne, tudi prek recimo varstvo otrok imate tudi na različne načine. Ne? Okay, v tem smislu, če ima kdo kako vprašanje, lahko tudi vam napišem svoj elektronski naslov, pa mi lahko pošljete, ker jaz načeloma smo upali, da bo čim več tem, s katerimi se boste lahko poistovetili, pa vas bodo zanimali. Tako da vam bom napisala svoj elektronski naslov, ali pa če vam ga